Kaj narediti, če pozabimo kontracepcijsko tabletko? Ja, če ženska vzame pozabljeno kontracepcijsko tableto v roku 12 ur, je v tem primeru zaščita še zadostna pred neželenimi zanositvijo. Če pa preteče več kot 12 ur, potem je potrebno nadaljnih 7 dni uporabljati še dodatno zaščito. Najpogosteje svetujemo kar kondom. Kaj pa, če bi naprimer ženska pozabila vzeti tabletko naprimer 3 dni zapored? Potem, če je začela že krvaveti, potem naj preneha z jemanjem kontracepcijskih tablet, če pa do krvavitve še ni prišlo, nadaljuje z zavojčki do konca. Zaščita pa v tem primeru ni zadostna in zato svetujemo dodatno zaščito v obliki kondoma.